Uporaba osciloskopa za prikaz časovno spremenljivih veličin. Osciloskop je inštrument za vizualni prikaz časovne odvisnosti napetostnih signalov. Osciloskop, na katerega je priključen opazovan signal, prižgemo. Po izbiri kanala izgine uvodni zaslonski izpis. Najenostavnejša in najhitrejša možnost, da opazovani signal prikažemo na praviloma optimalen način, je uporaba izbire Autoscale. Ta v večini primerov poskrbi za ustrezen razteg po horizontalni in vertikalni osi. Parametre opazovanja signala lahko nastavimo tudi ročno. Za posamezen kanal lahko z gumbom za nastavitev nivoja prikazan signal premikamo navzdol in navzgor. Izpisana vrednost podaja vertikalno lego referenčnega potenciala, ničle. Z gumbom za nastavljanje hitrosti preleta časovne baze nastavljamo razteg prikazanih signalov po časovni osi in jih na ta način ožimo in širimo. Na zgornjem robu zaslona je izpisano horizontalno merilo. To je časovni interval na en horizontalni razdelek na zaslonu osciloskopa. Z gumbom za nastavitev zakasnitve prikazane signale lahko premikamo levo in desno. Vrednost, izpisana na zgornjem robu, podaja zakasnitev glede na točko proženja. Na osciloskopu lahko nastavimo vir proženja časovne baze. Najprej izberimo kanal, ki skrbi za proženje, potem določimo naklon naraščajoči ali padajoči, ki proži, ter še nivo, pri katerem prihaja do proženja. Poglejmo si vplive teh nastavitev še pobližje. Izberemo kanal, določimo naklon, ter nivo proženja. Na priključne sponke vseh treh kanalov osciloskopa priključimo signale. Opazimo, da je nekaterim signalom superponiran šum. Njegov vpliv pri prikazu izločimo tako, da vključimo glajenje signalov s povprečenjem. Prikazanim signalom lahko izmerimo različne parametre. V meni izbire merjenih veličin pridemo s pritiskom na gumb Quick Measure. Kot merjeni signal oziroma kanal izberimo na primer prvega. Potem izberemo, kateri parameter tega signala bomo merili. To je lahko na primer perioda signala, njegova frekvenca,
efektivna vrednost, vršna vrednost amplitude oziroma peak to peak, amplituda in tako naprej. Poglejmo si meritev izbranih veličin še pobližje. Izberemo kanal, nato pa izberemo merjene veličine. Periodo signala, frekvenco, povprečno vrednost, efektivno vrednost, vršno vrednost amplitude ter amplitudo. Opazimo lahko, da je vršna vrednost amplitude praktično enaka amplitudi. To pa zato, ker pri uporabljenem modelu osciloskopa amplituda pomeni razliko med povprečjem maksimumov in povprečjem minimumov. Sliki signalov, ki ju vidimo na zaslonu osciloskopa, pravimo oscilogram. Tega lahko skupaj z vsemi preostalimi oznakami na sliki shranimo na USB pomnilniški ključ. Za nastavitev formata, kot na primer BMP ali PNG, v katerem naj se oscilogram posname, pritisnemo gumb Utility in nato izberemo opcijo Print Config. In potem še Print to. Za samo shranjevanje slike ključ vtaknemo v USB režo in nato pritisnemo gumb Quick Print. Po končanem snemanju lahko ključ odstranimo iz reže. Osciloskop omogoča tudi merjenje parametrov, ki so odvisni od dveh in ne le od enega signala. Takšna sta na primer fazna razlika med signaloma ter moč, ki je enaka produktu signala napetosti in signala toka. Na dva kanala osciloskopa priključimo na primer harmonična signala. Najprej z uporabo gumba Autoscale nastavimo dokaj primeren način prikaza signalov. Potem z ročnim nastavljanjem nivojev nastavimo vertikalno lego ničle obeh signalov na vertikalno sredino zaslona ter prilagodimo vertikalna ojačanja signalov, tako da je slika teh čim večja in s tem bolj pregledna. Proženje nastavimo na prvi kanal. Vključimo glajenje signalov s povprečenjem. Oglejmo si merjenje fazne razlike med signaloma. V meniju izbire merjenih veličin, kjer najprej pobrišemo prej nastavljene vrednosti, izberemo merjene faze. Nato pa v nastavitvah izberemo za prvi vir kanal 1,
ter za drugi vir kanal 2. Z izbiro opcije Measure Phase se na spodnjem robu slike prikaže izmerjena vrednost, ki ustreza faznemu zamiku drugega vira glede na prvega. Osciloskop ponuja nekaj matematičnih operacij nad merjenimi signali. To lahko izkoristimo za merjenje moči, saj produkt signala napetosti in toku sorazmernega signala omogoča prikaz signala moči. Produkt signalov prikažemo tako, da pritisnemo gumb Math, ter v ponujenem meniju matematičnih operacij izberemo zmnožek signalov. V nastavitvah lahko nastavimo vertikalno ničlo matematičnega signala, v našem primeru zmnožka, ter njegovo vertikalno ojačanje. Preden pomerimo moč, izberemo ustrezne nastavitve posameznih kanalov. Najprej izberemo prvi kanal in pri njem nastavimo prikaz tudi enosmerne komponente signala, DC. Večkratnik sonde na 1:1, ter za enote signala volte. Potem izberemo drugi kanal in pri njem nastavimo prikaz tudi enosmerne komponente signala. Večkratnik sonde na 1:1, ter za enote signala ampere. S takšno izbiro enot bo enota produkta obeh signalov volt-amper, torej watt. V meniju izbire merjenih veličin, kjer najprej pobrišemo prej nastavljene vrednosti, izberimo na primer efektivne vrednosti signalov na obeh kanalih ter povprečno vrednost njunega produkta, ki ustreza delovni moči. Če nameravamo večkrat opazovati signale pod enakimi nastavitvami osciloskopa, lahko te nastavitve shranimo v njegov pomnilnik in jih pozneje prikličemo. Prikličemo jih tako, da pritisnemo gumb Save Recall. V ponujenem meniju izberemo Recall, potem izberemo še želeni zapis nastavitev v pomnilniku ter jih naložimo. Poteke prejšnjih signalov, ki so bili shranjeni skupaj z nastavitvami osciloskopa, lahko pobrišemo s Clear Display in nato opazujemo le trenutno priključene signale. Oglejmo si še možnost prikaza medsebojne odvisnosti dveh signalov z XY prikazom. Na osciloskop priključimo na primer dva harmonična signala relativno visoke frekvence, ki sta med seboj fazno zamaknjena za 90 stopinj. V XY način delovanja preklopimo tako, da pritisnemo gumb Main Delayed ter v ponujenem meniju izberemo XY. Na zaslonu opazimo krožnico. Z izbiro opcije Main preklopimo nazaj na navaden prikaz v časovnem prostoru.
XY prikaz si podrobneje oglejmo pri harmoničnih signalih nizke frekvence. Horizontalni odklonski sistem osciloskopa krmili signal na prvem kanalu in ne več časovna baza, vertikalnega pa signal na drugem kanalu. Ker sta harmonična signala fazno zamaknjena za 90 stopinj, se pika na zaslonu giblje po krožnici. S preklopom na navaden prikaz lahko signale ponovno opazujemo v časovnem prostoru.